Po podatkih Razvojno-informacijskega centra Bela krajina se je v register Turistično-informacijskega centra Črnomelj upisalo 20 lokalnih vodnikov. Od tega jih je v letu 2014 dnevnik vodenja oddalo 6, ki so skupno opravili 18 vodenj. Dejstvo je, da obiskovalcev v občini, na območju občine Črnomelj, pa če hočete v Beli krajini, je več, kot je bilo danes prikazano. In vidno je, da turistični vodniki ne opravljajo svojega dela v skladu z odlokom, se pravi, da dejansko kršijo odlok. Zato je občinski svet med drugim potrdil večji nadzor nad delom turističnih vodnikov. Turistični vodniki morajo v skladu z odlokom poslati poročilo, da so opravili to vodenje, pač in kateri destinaciji, v katerem delu so bili in vse, kar sledi iz tega poročila, pač to obstaja in je potrebno to izpolniti. Na osnovi poročil namreč pridejo do podatkov, koliko turistov se je mudilo v občini, kakšna je struktura turistov, ne nazadnje pa tudi izvedo, kakšna je struktura prihodka, dodaja županja. Hkrati pa je trebno poudariti to, da prihodki iz turizma naj bi se vračali nazaj v turizem. Vendar, če tega ni, potem je tudi težko, vendar pritiski pa so iz terena, da bi treba turistično takso, katere plačevanje oziroma odvajanje je tudi problem, vrniti v proračun in s tem nazaj vrniti zopet v destinacije, iz katere prihajajo. Turistični vodnik mora za opravljanje dejavnosti dobiti licenco. Zavod za izobraževanje in kulturo Črnomelj bo organiziral izobraževanje za nove vodnike, a zanimanja ni veliko, saj je 900 evrov verjetno previsoka šolnina, ugotavljajo na RIC-u.